najprej bil to posvet s starši, ki imajo že več let avto, ki so rekli, da je asistenca praktično nujna. In so že oni imeli dobre izkušnje z Generalijem, tako da potem sem tudi jaz to nadaljevala. Potem sem jo tudi uporabila in sem videla, da je zelo uporabno in da jo rabim tudi še naprej.